nikoli ne bi šel photoshopat naših slik, v smislu, da zdaj bomo pa mi ful bolj izgledali. Ajde, enkrat sem ti en mazal vam potegnil, ker res grdo izgledal, no, ampak... Ja, na TikToku smo vem, da Komparo enkrat, en koncert je bil, ko je igral, je šel prav mimo, in je šel kar neki je igral. to. In smo dali, Kompara je šel čez počitnice na jazz tečaj. Naprimer, zadnji single, Kje ste vsi, pa govori ravno o teh človeških odnosih, ki nam manjkajo. Ja, kje ste vsi, prijatelji, ne? Da naj se večkrat slišajo v živo s prijatelji, z znanci. Pejte ven, pejte se družiti. Živjo! Dobrodošli v podcastu Uživajmo pametno. Danes smo tu kar trije. Z mano sta Urban Koritnik in Max Rozman iz glasbene skupine Jet Black Diamonds, ki ste jo gotovo že slišali in sem prepričan, jo boste še poslušali. Danes bomo govorili o vajnem odnosu do tehnologije, o ustvarjalnosti v digitalnem času in o tem, kako je odraščati s tehnologijo. Lepo pozdravljena. Živijo, lep pozdrav. Hvala, da sta prišla. Danes smo bolj pogovorni, manj glasbeni, ampak vseeno se bomo dotaknili tudi glasbe v digitalnem svetu. Za začetek pa mi povejta, ker vaju gledam kot predstavnika malo mlajše generacije, kot sem sam, in ker sumim, da sta odraščala s tehnologijo, kaj bi rekla, kako je ta vplivala na vaju? Ne vem, jaz mogoče ne bi rekel, da sem prav odraščal s tehnologijo, kakor se zdaj mogoče sliši v današnjem času, ker zdaj mogoče imajo otroci že pri 5 letih možnost scrollanja. Jaz sem vseeno bil tam v 7. razredu, mislim, da sem dobil telefon. Prvi spomini pa so, bila je ena igrca, mislim, da ta kača, Snake, Ja. In imeli smo doma še un ekran, škatla ekran, ja. In bela tipkovnica, ki dela No, to je moj prvi spomin igranja igrice in tu sem bil star tam 5 let, po moje. Te tipkovnice so zdaj spet moderne, tipkovnice, ki se oglašajo. Kaj pa je tvoj kak prvi digitalni tehnološki spomin? Jaz pa v bistvu isti, samo da ni bil na ekranu, jaz sem bil malo, ne tako prefinjal, jaz sem imel pa tak en telefon, ki ne vem, kjer firma je bil, verjetno nek, kaj so bi takrat? Sony Ericsson. Po moje Sony Ericsson ali pa kaj, čeprav ne, bi imel še tipke in isto si imel gar Snake, tako malem ekranu in pa smo bili tako v drugem razredu, tako gruča 6 fantov in tako na telefonu smo tako igrali Snake. Ja. Mogoče je včasih bilo to igranje iger vseeno bolj družabno dejanje, ker je manj otrok ali pa manj nas je imelo neko napravo in si pol vedno moral se povezovati. Ne? Kaj pa telefon? Kaj veste, kakšen je vajen screen time, recimo? Se pravi, čas, ki ga preživite pred zaslonom? Preveč. Meni se je ful popravil, moj zdaj 3,5 do 4 ure, ja. Na dan ali na teden? Na dan, ja. Ne, veš, lahko bi, ne vem, lahko v teoriji Zdaj, mogoče. dajmo sam povedati, da je po moje povprečje tako starih komidov je tam 8 do 10. Ma ne, Nisem poprečje ne. Jaz bi rekel, da je poprečje, da mi dva sva v poprečju. Mislim, to smo zadnjič gledali na enem špilu in sem jaz imel najmanj. Pa imam 4 ure, Jaz imam tudi največ je 3 imel, do pa 4. ne vem kdo, je imel pa 10 ur. Aha. Ja. No, se malo je tudi povezano verjetno s tem, kaj počnemo na telefonu. Ja. Jaz imam tudi obdobja, ko imam čas pred zaslonom, ali lahko tudi 5 ur ali pa 6 ur, pa je pol to zame kar velik alarm, pa probam to čim bolj znižati. Ne? Ja. Kako pa gledate recimo svoj odnos do telefona, kako ga razumete, kaj razmišljate v povezavi s tem? Jaz sem se prav, ne vem, koliko časa nazaj začel spraševati, ja, kaj je naredil, naprimer zdaj bom izpostavil TikTok. Jaz sem uporabnik tudi TikToka in kot smo se prej pogovarjali, ja, na TikTok greš in ti najprej vrže stvari, ki jih obožuješ oziroma v katerih bi rad izvedel kaj več in potem počasi začnejo pač pronicati neke stvari, ki niso povezane več s tem, ampak so pa zanimive, ne? In kar vidim problem sploh, dobro, pri vseh vidim ta problem, ne samo pri mladih, da je pač res ta stalno iskanje nekih impulzov, ki trajajo tam od 3 do 5 sekund. Ne. Tle vidim največji problem tudi pri sebi,
Ker potem, ne vem, začneš poslušati neko glasbo, muziko in če te v 3 sekundah ne potegne, greš naprej, ker imaš to možnost. Ne? In to se mi zdi zelo slabo, zaradi tega, ker pač si s tem možgane v bistvu jih ne razvijemo, ampak jih krčimo. A se vam zdi, da je to tudi, a v tem na nek način razmišljate tudi, kad delate komade? A se kdaj zalotite pri tem, da razmišljate, ok, mi rabimo nek kratek, učinkovit del, je to tudi že del tako premisleka, ker bo tudi to šlo na platforme, ali ni nujno? Pri sami glasbi ne. Jaz bi pa rekel, da ja. Res? Da bi v intro dal nekaj. Ne prav do te mere, ampak prvo gledamo, da komad ni predolg. Ja. Pač, če 4 minute smo vsi tako, dajmo ga malo skrajšati. Drugo kot drugo, si nikoli ne pustimo, da bi bil zdaj intro dolg 1 minuto. Ja. Je fajn, da je pač tako do pol minute. Pač so neki okviri. So neki okviri, ampak ne do te mere kot TikTok. Ne. Ja. Je pa res, da pač sicer ne gledamo to, ampak ne vem, jaz, kadar delam za nas TikTok vsebine, pač je full fajn, pač, ampak imamo to 3 komade, ki zelo hitro te potegnejo pozornost in pol dam kot podlago nekje in pol včasih bi bilo mogoče boljše, če bi imel kakšen komad, ki bi mi hiter impuls dal, ne, pol za te vsebine. Sam jaz se probam čim bolj izogibati temu pri ustvarjanju glasbeno, da bi iskal te stvari. No. Ja. Če ratajo spontano, super, mi bo full pomagal, če ne pa se mi zdi to napačno mišljenje, no, tako kot umetniku. Ja, bral sem kakšne intervjuje z nekimi ameriškimi producenti, kjer pa trdijo, da prav iščejo recimo nek viralen košček, ne? Se pravi, če ima komad 3 minute, oni iščejo tistih 15 sekund, ki jih bojo probali potem porint v TikTok trenda. Ne? Ja. Ker pač tudi komadi, ki jih danes poslušamo na radiju, včasih se zalotim, pa slišim neko skočaki, kaj je že to? Kaj je to? Pa smo, to je bil un TikTok trend. V bistvu poznam komad od nekje drugje, pol pa se prikrade v vse ostalo. Ne? Ja. Pač to je čist market, to je trženje. Ne? V bistvu, to je glasba za trženje, to smo se zadnjič pogovarjali, da to pač ni glasba za poslušanje, ampak je za trženje. Ne? To ima drugačen namen. Drugačen namen ima, tudi to, kar si ti govoril, da se jih raziskoval za magistersko, da pač glasba je tudi lahko dobra, ampak je pač dobra za trženje, ne? Ni pač pa zdaj neka huda umetnina. Ne? To je pa ful zanimiv izraz, nisem ga še slišal. Glasba za trženje. Ja, več diskurzov je, naprimer, kateri lahko povejo, ali je glasba kakovostna ali ni kakovostna. In če pogledaš z vseh teh diskurzov, z vseh vidikov, lahko na koncu ugotoviš, da vsaka glasba je lahko kakovostna glede na njen namen. Ne? Če je pač njen namen trženje oziroma pač prodaja, je dobra v tem pomenu. Zdaj v drugih pomenih najbrž ni. Ne? To delaš za magistersko? Jaz zaenkrat imam delovni naslov popularna glasba v glasbenih šolah. Ok. Ja. Čakaj malo. Ampak nisem še tak delč, da bi zdaj tukaj pametoval o tem. Ampak zveni zelo zanimivo. Ja. Torej, sam malo nam, da je namen dražilnik, kako je prisotna, kako se jo, če se jo uči, ali kaj te zanima? Zaradi tega sem hotel obdelati to tematiko, zato ker v glasbenih šolah oziroma tudi v glasbi v osnovnih šolah se ne poudarja na popularni glasbi, ki pa je prisotna vsak dan z nami, ali hočeš ali nočeš. Največ. In ful se poudarja pa bolj klasično glasbo, kar je absolutno prav. Ampak zakaj ne bi to popularno glasbo, ki je vsakodnevno z nami, uporabili tudi pri učenju, ne vem, akorda. Ja. Evo, imaš akord v neki popularni glasbi, ki jo, ne vem, otrok sliši vsak dan. Hudo. Iz tega vidika sem pol se lotil tega. Bomo spremljali rezultate. Ja. A boš kaj objavil na družabnih omrežjih o tem? Po moje ne. Moraš, pa daj, to je res, to je ful zanimivo, oziroma pač že zdaj zveni zelo obetavno, tako da srečno z magistersko. Ja, hvala. Kaj pa sicer pri ustvarjanju glasbe? A bi zase kot band rekli, da ste bolj na digitalni strani ustvarjanja, recimo urodje, ki jih uporabljate načinov, ali bolj na analogni strani? Mislim, da smo čisti hibrid, tako kot so vsi. Mislim, brez digitalnih danes ne moreš, oziroma lahko, ampak je grozno drago. Torej, če govorimo zdaj o opremi, ko uporabljaš, ne? Razen
bobna, pri nas je skoraj vse teče prek digitalije, ne? Ja, ima zdaj prav Zdaj zadnje obdobje, ampak je problem, ker je pač digitalen svet v glasbi, govorim kot orodje, je pač toliko cenejši, kot analogen, zdaj če govorimo o nekih mešalkah, predočevalnikih in takih stvareh. A veš, tukaj v bistvu sploh nimam pojma, se pravi, govorimo o tem. Nismo o tem govorili. Sem pomagaj mi, to recimo konkretno o nekih aparaturah, konzolah, da niso čist več. Ja, mislim, če bi hotel vse analogno, naprimer, bi snemal na trak. Kar je v tem svetu oziroma v tem času nerealno. Pač, kot si rekel, je pač predrago, preveč časa vzame in imaš sam tiste 2 teka za narediti. Tako da smo hibridni, naprimer producent ima računalnik, ima pač ta program snemalni gor in pol prek mešalke, ki je pa analogna. To zdaj, ja. Gre prek analogije spet v digitalijo. Zdaj po barva, to je pa že malo, pač pa je že barvanje zvoka, pa tako. Ja. Ampak pač pa tudi inštrumenti, naprimer, so bobni, ki so analogni. Ampak imam tudi električne bobne zraven. Ja. Pol, naprimer, kitara električne smo še prejšnje albume snemali vse na ojačevalce in nam je bilo super, res super, vse analogno. Zdaj zadnje obdobje zaradi tega, ker vzame manj časa, manj vsega opreme. Na koncerte, zdaj pač imajo digitalne, to je tak pedal pride, ki ima noter imitator. Ja, ojačevalce noter. Pa če fulažiš, sam primeš lahko kovček in ga neseš, kakor celo kišto. 40 kilsko kišta. Ja. Hudo, sploh nisem pričakoval, da boste, da lahko tudi v tej smeri govorimo. Jaz sem mislil pa tako, kot band, recimo, kak zgleda vaš ustvarjalen proces, če bi ga mogli tako najbolj poenostaviti? A se nekdo spomni naslova, a si ga napiše kaj v zvezek, a si ga napiše v notes, a posname voice memo, a pošle pol nekomu sporočilo, ali kak to deluje? Ja, ful so različni tej procesi delanja, vsak komad je po svoje narejen, ampak dosti jih je tako, da je voice memo, naprimer, pa prideš s to idejco, pol obstaja, pač imamo vsak svoj ta snemalni program doma, pa posnameš kaj več, kot samo glas, pa prineseš po navaje, ampak zdaj največkrat smo pa vseh 5 skupaj na placu in pač igramo skupaj, da pridemo do neke ideje in porazvijamo skupaj. Brez nekih... Se pa stalno snemamo, no. Imamo pa stalno... To sem hotel povedati, na temo, ne. Imamo pač mešalko, tako malo, ki se s telefonom upravlja, ne. Tako da to je na to tematiko. In pa pač se stalno snemamo na vajah in pa pač, če kaj dobrega rata, odrežeš. Aha, dejansko pol, recimo, ko zaznate, to je bilo zdaj dobro, ali pa ti sprej bilo dobro, pol greste to poiskati. Ja. A pa tudi, če si svepca, hranite te arhive, recimo, Imam čist poln disk tega. Zanimiv. Kakšen terabajt vsega skupaj. Hudo, to je taka, v bistvu, najbolj konkretna zgodovina potem tudi ustvarjanja, ne? Ja. Ok, hudo, ker Matej je rekel, da je pri pisanju Retro Anoraka na netu iskal rimo in tako našel besedo anorak. Je verjetno uporabil ta slovar rim, ki je tudi meni zelo orodje. Mislim, da je imel korak, ak, in napisal črtica AK in mu je dobilo anorak in je uporabil, Noro, da je v bistvu tako nastala ena najbolj prepoznavna besedna zveza vaša, ne? Dejansko, Ampak se jo je bilo treba prepoznati, pa jo je bilo treba tudi oblikovati, pa ustvariti naprej, ne? Ja, hudo. Kaj pa umetna inteligenca? Kako jo razumete? Ker zdaj tukaj imamo tudi 2 različni, po mojem liniji. Ena je so besedila, druga je pa tudi glasba že kot taka. O tem ne vem, kaj je veliko, ampak vem, da danes tudi lahko se že kar preprosto generira komata, ne? Zadnjič je naš tonski mojster mi kazal, obstaja neka aplikacija. Mogoče ti veš? Kaj že Uno? Ne, kaj že? No, se ni važno. V glavnem, on je napisal, v angleščini, naredi mi pop komad, pevec ne ima tak glas, ne Uno. Pač dal je nekaj par stvari noter, kaj ne naredi v 1 minuti. Je bil komad 4 minute, 3 minute in pol dolg, sproduciran. Tako da
smo že tam. Ampak kaj pa je pol namen take muzike, recimo, tako, kot si prej govoril v različnih namenih, čemu pa pol to služi po vajno? Kaj je to pol sploh? Mislim, kakor vem, trenuten namen tega kot korporacije je pač trženje. Ne? Pač na Spotifyju je en kup AI glasbe, to je bil cel škandal, ko se spomnim. Ja, je bil najbolj predvajan AI komad, to se je čisto na svet zgodil, ker so pač ob enem fejkali, ponarjevali oglede in je bil AI komad, ki ga je Spotify naredil, ga dal na svojo platformo in pa sebi lahko nazaj izplačal denar. To je bil point. Jaz vidim to glasbo bolj kot zaenkrat kot tako neko zabavo. Vem, da ko je to ven prišlo, ko se je dal, smo tudi mi naše komade naredili v Balkan, country, techno pop in je bil ful smešen, ampak je bilo tako, en večer smo se malo nasmejali in pa je bilo to. Ni pa toliko dobro, pač sploh, ker nima duše, ni originalno. Karkoli napišeš notri, slišiš, ne vem, tako kot sem napisal Balkan notri, sem pač slišal, da je glas od Severine. Tako je, ko napišeš notri country, je kaj že tam. Dosti je lahko. Ja, pač tako malo glas, pa uno. Jaz tega sicer ne maram, ampak pač pride pa prav, ne valjda. Smo se pa tudi že pogovarjali, ja, če zna biti to problem tudi za pač nas glasbenike. Ampak je rekel isti ta tonski mojster, da AI nikoli ne bo znal oponašati naravnega vokala. Ker naravni vokal oziroma pevci, pevke, vedno se čuti, da je pač naravno zaradi tega, ali je mal fauš, ali je mal drugače povedano. Emocije. Ja, emocija. In pač, sorry, AI po moje emocije ne bo dobil. Po moje. Ja, sploh pa ne originalne. Lahko jo potegne ven iz nekega arhiva, ko je, ne vem, Billie Eilish jokala medtem, ko je snemala. Ok, sem to imam že tam. Ljudje bojo pa skozi neki novega hotel, ne? Ja. Odo. Kaj pa potem besedila, recimo, kaj pa tukaj, a kdaj kaj večkrat delate skupaj, a se vam zdi, da pa je tukaj kakšna možnost, a ste kdaj eksperimentirali s tem, da bi kaj pisali s kakim modelom, ali ne? Jaz sem probal. Ja, jaz sem tudi pač iz Firbca, zanimalo me je. Pa tudi več, daj sem uporabil, naprimer sem napisal drugače ne uporabljam, ker mi je pač kar neki to, ker ne bi bil niti ponosen na to, da bi mi pač neki pomagali zraven. Ampak pravil sem pa, naprimer, da sem napisal besedilo, sem ga vrgel v pač ChatGPT in rekel, daj napiši mi v angleščini, kako bi to izgledalo. Veš, da vidim tudi v angleški verziji, kako bi, če ima smisel ta zgodba. In tako na te načine sem ga bolj uporabljal. Kje pa se potem vi, recimo, kaj je vaša slika vajna zdaj? No? Ali pa vi, v bistvu se lahko govorite za vse. Recimo, kje vidite Jette čez 5 let v ustvarjalnem smislu ali pa čez 10 let? Proti kam greste? Kaj je ta vaša ustvarjalnost, ki bi jo radi oblikovali? Kaj se vam zdi, da je za vašo ustvarjalnost najbolj pomembno? Mislim, da sem čutiti glasbo, ki jo delamo. In to smo res zdaj ugotovili, ker s prejšnjim albumom je ful bolj šlo, je pač bil kar težek za narediti, pa smo malo trpeli, pa tako se mi zdi, da res zdaj se fokusiramo pač glasbo, ki jo čutiš in v kateri uživaš, pač pogruntaš spet, kaj je point sploh tega, da delaš glasbo, ne? Ker tako začneš z ljubeznijo, pa pride milijon stvari zraven, pa moraš to tržiti, pa moraš pa social media, pa vse, pa ti vse dol pade in zraven moraš še komade delati. In pol končno daš ven in pol se cel svet, pa ti nekaj zmanjka, pa jaz to zase govorim, no. Pa se pa počas spet spomniš, da je v bistvu ful fajn delati glasbo in da pač je ful bolj fajn, če uživaš v njej in ful boljša glasba rata, kot če se matraš, ne vem, iščeš bližnjice ali pa whatever. Ja, v bistvu ta trenutek, ko narediš en res dober komad, pol naprej, v bistvu pozabiš za nazaj, ne, koliko je ta trenutek dober, ko narediš nekaj dobrega, ne. Zdaj, ko smo naredili pač en komad, oziroma je na poti k temu, da bo finalna verzija, spet začutiš, wow, je nekaj boljšega, kar si že naredil in tisto pustiš za sabo, zdaj imaš nekaj boljšega, zdaj težko ocenjuješ, ali je boljše ali slabše, ampak feeling ti da je ful v redu. Omenil si družabna omrežja, social media, kako pa vi razumete vlogo, recimo, omrežji pri bendu? Kaj zdaj,
najbrž vem, da jih imate. Kaj je njihova funkcija? Hej, tukaj smo. Aha, ok. Mislim, kaj je funkcija? Z javnostjo. Stik z javnostjo, ja. Mhm. In pač nažalost moraš kazati sebe v dobrih momentih in v slabih momentih. Moraš biti iskren, ker če ne ti folk ne verjame. In ja, tudi ko nimaš kaj za pokazati, moraš zmisliti, se moraš da imaš nekaj zmisliti, za kaj da imaš, pokazati. ker moraš biti pa stalno, ko se reče temu, stalno prisoten. Ja. Ampak, ok, kaj so pa, to tudi jaz zelo razumem, pa pač se zelo veliko s tem skozi dajem. Kaj so pol te pritiski? V bistvu vse te pritiske na nek način sami nase dajemo, ne? seveda. Kaj je pol ta Mislim, težava, recimo, objavljanja ali pa prisotnosti, stalne prisotnosti? itak cel point, da si stalno prisoten, je, ker nekaj imaš od tega. Ne? Mi smo od tega odvisni za dobivanje koncertov, za dobivati oglede, za v bistvu sami, pač cel point je ustvari si svojo platformo ljudi, katerim potem predstavljaš svoje stvari. Ne? Oziroma, v bistvu res gradiš neko bazo ljudi, Ja, ki grejo s tako, tabo, ja. ne? Ja. In ja, to je super. Torej, da je prav neko tudi cilj, mi bi radi, da v bistvu te ljudje pol pridejo na koncert. Ja, Pa seveda. iz njih gotovo en del jih pride na koncert. Ja. Ja, cool. Kaj se vam pa zdi, da so kdaj za band kakšne negativne plati tega, da recimo veliko da morate objavljati, da si želite objavljati, da v bistvu gradite to. A je kdaj kaj, ne vem, kdaj zamori, sred vaje nekaj snemati, ali nikoli, ali snemate sami sebe, ali snemate druge, kak je ta proces? Imaš to. Mislim, Brez preklinjanja. sploh. Ne, ja, jaz ne bi bil kao, kako se reče temu, social. Ti si ko sem tako pomenil, ti si frontend, jaz sem backend. Ja, pri socialnih. Socialnih okej. mrežah. A pa zdaj govorimo z jedrom res. državnih Ja, omrežij, res, jetov, se ga- jetlackov. Ja, Okej. se vidiš, kako sva navdušena. Ja. Ne, meni to res ne dogaja. Mislim, če sem iskren. Jedro. Ampak vidim pa pač pozitivne posledice tega, da uporabljaš in da si prisoten. In pač, če je v ozadju, da je vedno glasba, da delaš to za glasbo, da pač širiš publiko in da bo več ljudi na koncertih, sure, dajmo delati to. Ker pač v današnjem svetu drugače ne bi šlo. Ne? Zdaj, ja, kakšenkrat res uživamo ob kakšnih snemanjih. Če se kaj zabavamo, Ja, ali pa če imamo kaj novega za pokazati. če imamo kaj takrat je novega za najbolj- pokazati, tako ali pač kakšno dobro finto, ali pa ne vem, enkrat smo nekaj snemali, pač ne vem, nekaj se gremo in se snemamo in je joke. Ja, Sam če je pa tako, moramo posneti video za to, da povabimo ljudi tja in pa jih je kar naenkrat 5 v dnevu. Daj bodite vsakič na drugi lokaciji, dajte biti zabavni, dajte biti... da je zdaj ti govor. In pa imaš slab dan in tako, daj no, pač bod inviting in to tako 4-krat na teden. To je v bistvu, to je res ta profesionalen Ja. aspekt tega. Ne? Seveda, torej, se mi zdi, da je največja težava, kadar imajo pa ljudje ta isti občutek, včasih celo v osebnem aspektu, ne? Tega, da jaz slikam sebe na dopustu, pa hočem isto terjam od sebe. Ne? Bom nekaj objavljal ali pa bom. Torej, kada bi moral prodajati samega sebe na nek čuden način. Ne? Kaj pa, a imate kakšna pravila, recimo glede snemanja ali pa teh privatnosti med bendom? A kdaj velja, zdaj se ne snema, ko mi vadimo, ali pa kaj tasga, ali ste glede tega, imate nek utečen flow? Mislim, kar se tiče tega, kar objavimo na band, tako vedno vsi vemo, zakaj smo snemali. Naprimer, zdaj bomo posneli en story ali neki. Ne? Zdaj, če pa s svojega profila, pa ponavadi vprašaš, kaj lahko to objavimo. Kaj pa imate kakšna pravila glede uporabe telefonov na vajah? Tako, imate kak moment, ko ste zdaj telefone stran, ali so pač telefoni skozi tam? Meni se zdi, da se tako spontano zgodi, ker Mislim, če te muzika potegne, ne boš šel na telefon. ne boš šel na telefon, je to. Tako da Najbrž težko igraš, pa si na nimamo telefonu. nobenih pravil, ker pač nismo na telefonih. Tako kot sem rekel, imamo pa tudi tu namešalko na telefonu, ne?
Tako ima vsak telefon pri sebi, ker naenkrat moram da dol potih, pa nekaj sam. A ni to malo nevarno? A vam nikoli ne se zgodi, kao, tle imam mešalko, sam dam se bolj potihu, tle imam eno sporočilo, čakaj že tle in pol... Meni se to zgodi, ja. Meni se to zgodi. Sam je tudi res, da mene večino ljudi, ki koga kličejo mene. Okay. Pol velikrat. Najbolj odziven si. Najbolj odziven sem in pač se javim. Edino pravilo, ki je glede snemanja na štonc za pač koncerte, je prosto, če ga lahko ne objavljamo. Sicer smo to prekršili parkrat. Ni bil jezen. Ampak ni bil jezen, ampak to je edino pravilo za res, kaj je. Okay, hudo. Kaj pa publika na koncertu, recimo? Zihar opaste, kdaj ljudje če snemajo ali pa slikajo, kako pa vi to doživljate, recimo, ker jaz imam bolj gledališko ozadje, tam je čudno, da bi glih ljudje vmes snemali, ali pa slikali, ampak to bi bilo cool, da bi z lučkami. Z lučkami, ja. Kako pa vi to vidite? To je v bistvu kar del nekak koncertne kulture že postal, ali ne? A je to čudno? Ja. Jaz vidim koncert, ker pač je nek javni nastop, mi smo tam neke javne osebe na odru in mi je pač tam smo v svoji najboljši verziji, ali tisti dan, ali pač whatever. Mi pa ne bilo po mojalih najbolj, če bi pa me slikali takrat, ko nisem na odru, naprimer. Mene to ne zmoti toliko. Meni je lih obratno. Jaz bi veliko raj videl, da pač na koncertu, pač razumem, tu pa tam posnameš, valjda. Vsem smo se potrudili v nekih hudi momenti, hude luči, dober sound. Valjda posnami sem tako, najbolj so mi hecni ljudje, ki imajo nekoga na FaceTimeu. A res? Ja, in ti kar obrne in je človek tam in ti si pa na FaceTimeu, medtem ko igraš koncert. In po eden zraven še napiše na telefon pozdravi, ne vem koga. In ti tako imaš na FaceTimeu in napis pozdravi. A lahko trzalco. Ja. In pa tako nekdo stoji in tam stoji in pa daj poslušaj človek. Ja, dejansko, Mislim, nekaj smo že pri tem, ne glede plakatov in tega, kakšen bod so bili plakati, čeprav tudi zdaj. Čeprav zdaj, mislim, ko naredijo plakati. Smo res ko delajo plakate, ne? Vse imamo eni pa niso tako, so malo bolj iznajdljivi, oziroma zadnji moment, pa napišejo res na telefon, a lahko trzelco, pozdravim, ful srčko. A si samski, pač marsikaj. Urban, opazi me. Na dobro noto smo pa zdaj za decembra, sta nam pa dve fenici poslale prav pismo. Prav pošto sta poslale. Tako pismo napisale, ful si potrudili, lepo napisale, okrasile. In pač meni je to taka lepa gesta, da se spraviš pismo napisati v tem cajtu. Je pa tako. Dejansko je nek drugačen mogoče stik ali pa... Ja, pa cajt ti vzame, ajde, stisniti SMS na Instagram, srečno novo leto, pač sej hvala, ampak da pa pošleš pismo, mi je pa tako... Pač, bravo. Kje vidva tle potegneta črto? A je recimo prav koncert pa studio ta ločnica ali je še kaj drugega? Ne, mislim, če smo vsi skupaj na nekem mestu, da nas je vseh 5, takrat pa se snemamo bilo kje. Smo. Zdaj, če je treba, da se jaz sam posnamem, da kaj povabim ali pa kaj povem, si izberem lokacijo, naprimer, grem tja se posneti, vse ono, ali pa v studio doma, v svojem. Pa če tako, se jih malo bolj gledaš. Pri nas je bolj mogoče problem, ker je ta meja, ne veš, ki je zabrisana, glede na to, kakšno, ko se reče, za frekancijo lahko narediš, do kjere mere lahko narediš. Ker vseeno imamo pač mlajšo publiko in pa se že s kletvicami se malo lovimo. Tam jaz se najbolj lovim, Meni včasih uide. Ampak kaj pokažeš, pa kakšno šalo lahko sploh narediš, do kjere točke lahko greš. Potem malo loviš tudi imidž, kakšen si, kakšen se želiš sploh prikazati. Tle se bolj lovimo kot... Hkrati moraš biti zanimiv, in dosti, ne vem, TikTok ali pa tega je mogoče že malo nagravžnih, če tako se izrazim, In tudi pač mi tudi lovimo tisto mejo, do kje lahko gremo, valjda, da smo še zmeri mi. Ja. In pa ste vi, a ste tudi malo drugemu neke vrste uredniki, se pravi, se v teh stvarih tudi malo posvetujete ali pa govorite? Ja. Mislim, veliko se je ene dvakrat zgodilo, da smo mi dva imela neko idejo
Sva jo naredila, izpeljala vse in pol pošljeva, lejte, kako dobra fora. Če oni rocker lahko to naredi. Če je lahko naredil to, kdo je že naredil? Če je Youngblood lahko naredil, pa lahko tudi mi narediva fora in pošljeva, lejte, kako dober joke in vsi tako, tega ne smete objaviti. To ni tega ne smete objaviti. To vam zavidam, da imate ta kolektiv, ne? Ker jaz pa ponovadi na spletu delujem sam in nimam te možnosti, da bi se stvari odbijale. In tudi to mi je zanimiv princip. Kadar nas je na kupu 5, smo mi v bistvu band in takrat pol tudi snemamo. Ste neke vrste Power Rangersi, ki ste na kupu, se aktivirate in to je to. Pač vi ste instant, pač ne moreš vas ločiti. Hudo. Kaj pa je kakšna zgodba, anekdota s koncertov, snemanj, s kjerkoli, ki vam jo je tehnologija pa zagodila? Se vam je kdaj to zgodilo, se pravi, a se je kdaj kaj zalomilo, a se je kdaj kaj spraznilo, a ste kdaj kaj pozabili? Imate kaj tazga ali je vaš ta tehnološki svet vedno urejen? Ima milijon, kaj se je že zgodilo po moje. Da gre kaj, mislim, recimo lani smo priklopili, ne predlani, ne vem kdaj, smo priklopili vse na brezžične, mi imamo slušalke, ne? Smo priklopili na brezžične slušalke in vem, da na enem koncertu se nam je zgodilo, da so se kanali nekako zamaknili. In je bilo tako, da sem jaz imel pač kaj jaz slišim v levem ušesu, je imel Urban v desnem in kaj on sliši v svojem desnem, je imel naš klaviaturist v svojem levem in so imeli čist zamešane in si imel na levi en mix, na drug mix in je bil cel kaos. Ja, ali pa postojna, 3 ure tonska vaja. To se je tam zgodilo. Spomnim, če si opazil. Jaz vem, kaj sem, ker tle sem imel full bobna, tle sem pa full klaverja. Jaz nisem ta tehnični tip, jaz sem pridem od 5 v redi. To je dobro. Pa vidi, kdo se ukvarja, predvsem s temi zagatami. Ja. Hudo. To je recimo, če je to nek pregled tehnike, pa če smo se dotaknili družabnih omrežij, samo še ena stvar, mimo katere jaz ne morem. A imate povsod odprte komentarje na vseh družabnih omrežjih? Ja. Okay. A kdaj pridejo kakšni čudni, kako se odzovete na potencialno neprimerne komentarje, kaj je vaša politika glede tega? Veš, kaj je fora? Tisk, ki je tu povedal, sicer ima user 1, 2, 3, 4, ampak pač ti s tem, kar rečeš, predstaviš tudi sebe. Tako da pač, če je tako, je pač ful je dobra politika, ko začne ljudje slabo govoriti o tebi, meni tega je dobro. Ker če imaš ljudi, ki se jim všeč in ki te ne marajo, pa si res na dobri poti. Ker nekoga toliko zmoti nekaj, ki ti delaš, da je šel nekaj napisati in da v post. Seveda je fajn, da imaš več unih, ki ti napišejo bravo. Ampak ta cel spektr, da si zajel, to se mi zdi tako. Nekam smo prišli. To je ful zanimivo, ker dejansko, kar smo mi doslej govorili, smo mogoče vedno obravnavali to z perspektive posameznika, kjer je to soočanje s takimi komentarji vedno težje ali pa ranljivo. Vaša moč pa se mi zdi na nek način je ravno v tej kolektivnosti. Ta vaš band je močen, ste hudi, dobro delate in vas na nek način, da bi vas to tudi malo ščitilo. Ali pa ta povezanost med vami. Mislim, absolutno. Res je. Tu sem opazil pri tem podcastu. Mene osebno me je malo prizadelo. Meni se zelo smešen. Pač mene je in pa sem bil tako, veš, ki to je res, ampak so me vsi drugi pol v ekipi in so me pač, dej, kaj bojo oni vedli. Je tako, veš, ti pomagajo, Vseeno je, kolektivnost, ti pač, smo lažje, če smo skupaj, smo veliko bolj trdni, Hudo, ker težava, po mojem mnenju, ravno nekih sovražnih komentarjev je, da te ponovadi dobijo samega za telefonom, in takrat se je težko z njimi soočiti, ali pa se tudi, pa dajmo to reči, kaj pa, prvi odzivi, ki ste čist še zares vstopali v javni prostor, na nekem novičkarskem portalu, kak ste pa to kožo si zgradili, ziher so bili spet tam kakšni hecni odzivi, pa tako, a se spomnite teh prvih soočanj s takimi mnenji? Ja, Kaj je recimo? Jaz se recimo? še zdaj vem komentar pod retro anorakom, pevec poje kot mačka, ki se goni. Itak, da me je prizadelo. Prvi komad, ki smo ga izdali, sam pol z leti, z vsemi izkušnjami in tu pač koža rata trda, do neke mere. Še vedno pride neki do tebe, tako, ampak
Zanimivo je, ne, da dejansko se pol tega spomnimo. Torej, to je taka močna stvar. Ne? Nekdo, ki je pač to napisal, pa takrat si je mislil karkoli. Ampak se mi zdi, da ravno ta moč profesionalizma je, da mi vemo, da je to del na nek način poklica. Ne? Komu drugemu je pa težje, ker ni to njegova poklicna sploh odločitev, ampak je sam prebivanje na spletu ali pa kjerkoli. Ok, cool. Za konec, s katero aplikacijo na vajnih telefonih imata osebno najbolj, če uporabim ta lep angleški izraz, love-hate odnos? Se pravi, da sta v konfliktu z njo. Prva aplikacija, po mojem najbolj bi rekel, pa ne vem, Instagram. Kaj je fajn, kaj je uporabno, komunikativen, vse, ampak je pa grozen, kako so vsi tam perfektni, kako je vse cool in tako. In sicer name to nima za to groznega vpliva, ampak vem, da na ljudi ima to, tako da tam vidiš neke une punce, ki se s photoshopajo in pol so punce čist začarane nad sabo in pri fantih isto. Pač to ubija ljudi, no. Tako da to mi je grozno. Zdaj sem pomislil, ne? A vi kot band tudi objavljate, rečemo, bolj stvari, ki vam kaj ne grejo ali pa kaj, ki se vam zatakne? Ja? Mislim, če čist zabluziš v govoru, da ne sporočiš sporočila, pač ne. Ampak na TikToku smo vem, da Komparo enkrat en koncert je bil, ko je igral, je šel prav mimo, kar neki je igral. In smo dali, Kompara je šel čez počitnice na jazz tečaj. Pač, če je dobra fora, ven iz tega narediš fora. Zdaj, pač vsem pravimo čim bolj avtentični. Da je pa nek nonsense, pač objavljal pa ne. Tako se mi zdi, ta primer, ki si ga dal recimo s telesno podobo, si mislim pa jaz, ne vem, če sem pa nek 12-letni fant, ki bi rad igral kitaro, pa gledam vas, ker res vam gre vse ful dobro, ne? Mogoče imam enako tis in pa se mi zdi ravno s temi trenutki, ki spustite me bližje, ali pa mi kdaj pokažete, da tudi mi se tako, ali pa tudi mi se nam gre kaj mimo, ne? Tudi s tem v bistvu rahljamo to absolutno podobo, kakor mi vse je najboljše, vse je ful dobro. Kaj ni vedno, ne? Sicer tudi če nam gre, ne vem, če imamo feeling, da nam ne gre dobro, pa kaj je, pa če se tega ne pokažemo, ne. Vsem smo mi ljudje in želimo pač dobro se izpast, ne. Vsem pravimo pač avtentični v delih, ker ne vem, nikoli ne bi šel photoshopat naših slik, v smislu, da zdaj bomo pa mi ful bolj izgledali. Enkrat sem ti en mozol vam potegnil, ker res grdo zgledal, no, ampak... Ja, res sem bil. Ampak... Zdaj vemo. Danes me je lahko tudi, ker jih imam ful. En mozol je bil. Pa viš, pa lej, mi smo tudi, ne, skrb za podobo je del javnega na nek način nastopanja. Sam vprašanje je, kje je ta meja, ne, ali pa vprašanje je, kje je zdaj pa na družabnih omrežjih pol ta meja, kje kot posameznik pol skozi vlečem to tanko črto, ne. Kaj pa bi rekel, Urban, je zate na telefonu najbolj? Jaz sem razmišljal tudi o teh aplikacij, ampak ne bi izpostavil nobene, ker vse so tako, ne vem, na Facebook greš pogledati, kaj si misli starejša publika, na Instagramu pač je neka naša generacija, TikTok so očitno zelo mlajši od nas, bi rekel. Jaz bi rekel, TikTok ima kar cel spekter, ampak več mlajših. Ok, rečemo. Več mlajših. In zdaj, ko še malo politično ali pa tudi kakšno ozadje zanima, greš še na te X-e, Twitter. Tako da, ne vem, največ časa pa sem zagotovo na Instagramu. Ali pa Discord. Ker se pogovarjamo. Imamo... viš, to sem vas hotel vprašati še nekje vmes. Discord je vaš komunikacijski kanal. Ja, ful je fajn, ker imamo pač vse v ekipi, nas je na koncu. Tebi ni fajn, ma je fajn. Pravč geekerski. Ampak je pa fajn, ker vseeno v ekipi vse skupaj z dizajnerji in vsem nas je kaj, od Discorda nas je 20. Imamo skupince. Hudo. In vsak vidi samo to, kar rabi. Tako je samo za uživo koncerte, vidi samo 2 in to je uživo, pa ne vem, nekaj drugega. A si ti bil administrator tega serverja na Discordu? Ja, seveda. Okay. Čutim to. Jaz sem tudi rad Discord, tako da razumem, sorry, Urban. Ampak pač sej raziskujemo orodja, ki nam pašejo, ne, vedno in povsod. Super. Eno zadevo sem sam še hotel vprašati za konec.
Kolikor jo poznam, se mi zdi, da v vaših besedilih, v vaši glasbi ne govorite prav pogosto o življenju, recimo v digitalnem svetu ali pa o tem odnosu digitalnega do današnjega tehnologije. Ali se motim? A so kje kakšni taki drobci, trenutki, ki pa izpostavljate mogoče kako svojo perspektivo ali pa kaj v povezavi z digitalnim svetom? Mogoče smo se dejansko dotaknili samo v enem besedilu, smo imeli Tinder, kot neko socialno platformo. Drugače bi, ne vem, naprimer zadnji single, Kje ste vsi, pa govori ravno o teh človeških odnosih, ki nam manjkajo. Naprimer, kje ste vsi prijatelji, ne? Ko se mi zdaj v tem času res nastal problem, da ker imamo preveč informacij že doma na telefonih, da pač kaj se boš šel živo pogovarjati več s prijatelji, če se lahko zmeniš od doma, ne? In prav to je bil povod za ta komad, da pač mi je manjkalo te žive družbe, no. Tako da V bistvu se tukaj sam spet potrjuje to, da to, kar mi občutimo, je stvar našega sveta, ne? In se zrcali kjerkoli že, v digitalnem, v analognem posod. Mislim, da tam prav rečete, zapoješ, strgane so vse vezi, kot da... kot da ni več isto, kot je bilo, ne vem, rečemo, 5 let nazaj. Naprimer, v tistih letih od 16 do 20, vem, da smo stalno hodili ven na zabave, se dobivali pri komu doma. Zdaj, odkar je pač prišel ta COVID in vsa ta omrežja, se mi zdi, da se je to res zgubilo, to iskrico, ta čar tega uživo druženja. Tako da, dajmo se družiti uživo. To hočemo nazaj, več tega. Tako. Sej, v bistvu v vseh teh pogovorih, ki smo jih imeli tule, se to vedno znova izkazuje tudi kot najboljši recept za ohranjanje neke človečnosti, svoje biti, dobrobiti, pa tudi tega, da ostajamo pač normalni, prijazni, prijetni, so te stiki med nami. Hvala, da ste bila danes z nami. Hvala vam, da ste nas poslušali, gledali in se vidimo v naslednji epizodi.